a good thing I came along. Verjetno se sprašujete, zakaj sem danes v Šmekanj, nisem v trenerk, to boste vse še zvedeli. Najprej pa vas pozdravljam spet po 14 dneh v oddaji v ringu s Čorčipom. Kva smo vam tokrat pripravili, se boste lahko pogledali, pa je bil tudi en praznik svetovnega snega. Vem, da je Nina uživala, jaz pa malo manj. Poglejmo si. Na svetovni dan snega smo se pogovarjali s TV voditeljico in novinarko Špelo Močnik. V Kranjski Gori se je prvič odvijal tudi Rock'n'Love festival, na katerem so nastopali Rock'n'Band in Alja. Na podkorenški strmini smo gostili še en svetovni pokal in sicer dve tekmi smučarev invalidov. V studio smo tokrat povabili pevca, ki se je predstavljal v oddaji Znan obraz ima svoj glas, sodeloval pa je tudi pri nastajanju Denisove prve samostojne plošče. V Ljudskem domu pa smo se ponovno od srca smejali, tokrat komiku Ranku Babiču in njegovi predstavi Moška copata. No, kakor vidite, spet smo vam pripravili nekaj zelo zanimivega, ampak jaz ne vem, zakva mora biti, ne vem, svetovni dan snega, a veš. Ženska mora imeti skozi prvo pa zadnjo besedo, veš, dan snega, pride, zapade avto, moram kidati avto, preden grem na šok, zamudim 10 minut in pol sem jaz kriv, ne snega, na. In zebe me in hočem se pogreti, ne maram snega. Tisti, ki ga imate radi, pojte na smučišče, tam pa smučajte, pa ga kidajte, kakor hočete. To je to, gremo na prispevke. Januarja je svetovni dan snega in če se vpraša mene, je to kar največji praznik v letu, zato ker sneg in zimo res obožujem. Za razliko od našega voditelja, ki je ta vikend zbežal kar v Patijo, ba je, da ima neke tekme, ne vem, ampak on zime res ne mara. Sem pa jaz se zmenila za en kratek klepec s Špelo Močnik, te voditeljico, ki sneg obožuje ravno tako kot jaz. Špela, živjo! Živjo! Kaj delaš? Poskušam narediti kepo, pa mi ne uspe, ker trenutno je snegom kar pomankanje, no. Lej, niti za eno veliko to pravo kepo ga ni. Danes se nama kepali, torej? Ja, očitno ne. Očitno ne. Žal, čakamo pošiljko snega, ampak nič ne kaže. Za vikend bo sonček. Ti si tudi tako velika ljubiteljica snega kot jaz. Zimo obožujeva. A to že od malih nog? Ja, to pa res že od majhnega. Že ko sem bila zelo mala, sem se sankala, pa ko sem me vadala enkrat na smučke, je bilo pa konc. Pa sem bila pa zapečatena in zapresežena ljubiteljica zime in snega. In točno tako je še danes. Špela vsak prosti trenutek preživi na snegu in enostavno uživa. Ne moti je niti mraz. Meni se zdi fajn, da je smučanje in ostali zimski športi, da potekajo zunaj in pač po zimi je del tega, da te tudi zebe in me to ne moti, nekako probam vzeti to kot del tega. No. Se mi zdi, da polet pa jamramo, da nam je vroče. Tako da vsakem primeru nam nekaj fali. Špela ima sicer res najraje alpsko smučanje, takoj za njim pa je tek na smučeh. Sem pa tudi zdaj po Trnovem usvojila, da tudi tečem po snegu v supergah, se pravi ne samo na smučkah, mi je pa tudi nekako postalo poseben izziv, no, da se ti malo greza, pa tako je kar lušten. Pa zdaj po Trnovem zadnje 3 leta se pa verjetno tudi veliko sankaš s svojo hčerko. Ja, to pa tudi, tako da sem spet obudila sankanje, sanke so spet na sporedu, pa moram reči, da je prav prijetno. No. Čeprav zdaj greva še bolj počas, zdaj še nismo pri ta velikih hitrostih. Ampak tudi ona ima rada sneg in se že smuča. Ja, je že na smučkah, ja. Tako da kar uživa, nič jo ne sili, bo povedala, ko želi iti smučati, ampak je kar vsak vikend nekak želja po smučanju. Televizijska voditeljica in novinarka, ki jo lahko gledate v oddaji Dobro jutro, tudi v službi rada izbere teme, ki so povezane z zimo ter snegom. Kar vidim, da je na sporedu kaj zimskega, kakšne tekme, tako kot zdaj v planici, karkoli dogajanje na snegu, se jaz vedno prva javim. Ja. In večinoma se tudi nihče dost ne oporeka, ker veliko ljudi si misli, ah, kaj bom jaz tam na terenu, me bo zebel, mraz, sneg, ne. Ni nekega blaznega navdušanja, tako da ni prerivanje v prvi vrsti. Poskušajte zlobiti zimo tudi vi in tako boste lahko prav vsak zimski dan uživali na svežem zraku. No sej,
če dobro pomislim, sej je fanče v Kranjsgor malo snegano, pa je pa več turistov, pa več denarja. Jaz se spomnim, ko sem bil mulca, ne, sem imel rad sneg. Ampak takrat je bilo drugače, veš, takrat smo vzeli eno vrečko, un duty free shop, ki je bil, smo dali pod rad in sam dol po snegu, po hribu, veš, danes je drugače, danes se mečajo, pa kepajo, pa kdo dobi kepo v glavo, pa ljokajo, pa starš to žunga, ker, a veš, danes so malo drugačni cajti. Za tega jaz se ne maram zime, pa zebe me v prste. Raj imam poletje, veš, kad daš maječko gor, pa se pol malo več vidi, pa tudi punce so malo razgaljene, pa to, ne. Zaradi tega imam jaz raj poletje. Čeprav ne pade malo snega v Kranjsgor. V glavnem, dosto snegu. Danes je z mano gost, moj prijatelj, ljudina, po domače mu reče. A veš, če se spomnite lepi Dasa, ne, se spomnite nazaj, je bil to en brkati mož, ki je zabaval ljudi, ampak noben ni zares videl, kakšen talent je ta fant. Z mano, Vlado Pilja. Jo, prijatelj, jo. A si dober? Ej, dobro si me napovedal. A sem dobro napovedal? Sada si malo preteru, no. Hvala tebi, da ste... Ja. Vram, jaz sem tukaj malo v svoji sferi, tako da hvala ti, da si me povabil v to oddajo. Tudi mi je cool. Lej, a veš. Zadeva, dobra, a ne? Je. Koliko sem dober. Zdaj sem gledal v ekranu, tako da, lej, bom jaz povedal, ko sem sodelovala, sva mi dva, ene, koliko je bo to nazaj, 5 let pa nazaj? Mislim, da je 2010. Je bil Vlado gost pri mojemu komadu Nedosegljiva. Ja. In povabil sem ga samo zaradi tega, ker nisem imel druga Slovenca, ki bi lahko imel to... Dobro Slovenca? Dobro, ajde, zviš v Sloveniji. Sem ja, ne, si, oba sta ja. V Sloveniji, ja, okay, ja narejena okay, cool, smo ja. V Sloveniji, dobro, ja, pričat ćemo, no. Ja, ane. To bo nekje, ja. Druge? To bo drugi še razpravljali. V glavnem, glas ena. Hvala ti na komplementu. Ni nobenega pevca, rečemo, kle v Sloveniji, ki bi se lahko, vsaj za moje pojme, tako primerjal v tem ustavu. Pa dobro, Denis, po tem vprašanju, hvala, da si mi dal ta kompliment, ampak mislim, da je velik glasbenikov v Sloveniji, glasbenikov in pjevačov, pevcev, ne, se opravičujem, ki so nekje mogoče nekje v garažah, to pomeni, da jih ljudje ne vidijo oziroma ne dajo dovolj pozornosti, da bi se pokazali širši javnosti. Ja. Ampak bla bla bla, da ne nabijam prazne slame, kaj tako vedno prebijam, v glavnom, ampak Denise, hvala ti še enkrat, nisem pa najbolje pjevač, jaz sem sam bolj ta naricač, ja. To meni red zabavam folk. Zabavaš ljudi. Ja. Gleda, se te še danes drži ta vzdev, klepi dasa, ali rad delaš tako pod drugim imenom zdaj? Kaj ustvarjaš? Dan, danes se me še vedno drži ta zgodba lepega dase, čeprav nekaj časa me je to kar motil. Na. Čeprav zdaj pa sem prav vesel, da me ljudje nekak, ne bom rekel, spoznajo oziroma da vejo, kdo sem, to pomeni, da sem Vlado Pilja, ampak ta zgodba lepega dasa je bila men zelo v redu in fajn in upam, da bo ostala še naprej in ne ljudje me pač poznajo tako kot lepega daso ali pa kot Vlado Pilja. Pa Vlado Pilja. Ma, v glavnem, malo bolj smo se te spoznali, smo te spoznali v oddaji Znanje obraz ima svoj glas. Ja. V glavnem, tam si pokazal res svoje kvalitete. Mislim, da to stari ne more vsaki tja, ane, to vdajo pa narediti, imitirati nekega pevca pa takole. No. Kakšne izkušnje iz tega, če mi lahko je? Izkušnje zelo lepe in moram povedati, da sem bil zelo počaščen, da sem me sploh vzel v to vdajo, gledam to, da me ambeni poznal in meni bo tudi že malo smešan, tudi ko sem razdajal znan obraz ima svoj glas. Ne. Meni se ljudje rekli prav, kdo pa je ta lik, ki je tako ambeni pozna, ne, valjda. Nisem to videl, ampak hvala Bogu, da so me izbrali, da sem imel to priložnost sodelovati s temi ljudmi, s kateri smo še vedno prijatelji. In užival sem v vse tej zgodbi in tudi šli smo na križarjenja skup, fajn smo se imeli, špile. Imate še skup? Danes ne, ampak prej ja.
sprejela in mi je zelo, zelo lepo, da, da ta oddaja naj traje, še naj traje, kakor bo trajala, mene čisto vsem. Ampak bistvo je naša prva sezona, da, smo, da sem spoznal te ljudi, katere sem spoznal. Bi bilo najbrž ful težko se pripravljati, ne vem, ma ja, to itak, vadat. Ne, jaz sem, ne, škaj, jaz sem si predstavljal na začetku, da bo to, to ne easy, ne. A viš piješ pa, I wanna make a million dollars, pa ne, Tine Turner, gor, dol. Ampak ni bilo, ni bilo tok na easy, bilo je kar, kar težko. Konc koncev pa, lej, hvala Bogu, ale, veš, če ja, ne bi bil v te vdaji, ne, a veš, kaj te hočem povedati, me folk ne bi niti poznal. Zdaj sem pa največja slovenska zvezda. A veš, kaj te hočem povedati? A, to, to, ti govorim. To je to. Ampak da ne pozavam, da ne pozavam, da nam povedu, da ne pozavam povedati. Edino pozdravljam v vse te zgodbi in mu želim vse najboljše mojemu dobromu prijatelju, prijatelju, naj nas nevečer nekako, je bršvah. Vse je enostavno, vse je enostavno. Okay. To je vse po domačke. Mojemu dobremu prijatelju Tomažu Ahačišu in mu želim velik, velik zdravja in da čim prej ukreva od te njegove težke tako bolezni. Svaka čas. Za zgodbo Ahačiča najbolj že vsi poznate, tako da svaka čas. Je nastopala se, veš kaj, nastopala se velik skup in tako je, ko za enkrat navežeš na človeka, pač vemo, kakšno so čustva, pa to. Da mi povej, ker ga ti bo najtežji imitirati? Najtežji? V bistvu to vsi vejo, to so vsi videli. Največja drama, štala, katastrofa, da ne naštevam, je bil Freddie Mercury. To je bilo, ubi bože, to mislim, ne moreš, ne moreš tega, amen, nar, dobro, ne, ne, se če bo kaj, bom že jaz zagrabil, tako da ni panike. Uglavno, Freddie Mercury, ne, Freddie mi je naredil velik, velik, velik težav, glede na to, da sem mogel imeti protezo. Kot vidiš, sam ne smem se kaj preveč veliko, ne? To pomeni, da nimam tudi zob. Da, hvala Bogu, da so mi dali takrat protezo, ampak s to protezo bi se mogel naučiti v enem tednu pet in govoriti, ampak sem sam in potem vsega skup je bil sam I want to break free, I want to break free, tako da je bilo katastrofa. Ampak se tega najbolj spomnim, to je bila ena za me v bistvu najtežji izziv in hvala Bogu, da... Tudi najbolj zanimiv najbrž. Da Freddie Mercury tega ni slišal, ampak se je verjetno obračil v... V grobu. V grobu, ja. No, dober, lej. Ja. V glavi, ker pa ti je bil najlažji imitirati? Pa najlažji... Ker ti je bil najbolj škol. Ne, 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 vsi so bili težki. Aha. Vsaki izvajalec je po svoje težek, ker imitirati nekoga... ni laka zadeva, čeprav sem jaz tudi prej mogoče, mislim, vsaj priješ na udar, la, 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 odpoješ, a veš, ampak, lej, najlažji, pa Massimo Saviča mogoče, Massimo. Džibonja, tisti, kar to, mogoče to smo, leži. To smo mislili, da je Massimo na udar pošel. Ma dobro, ni gledo, Massimo preveč sem mahal z rokam, kukaj ma, zdaj. Ma dobro, to ni važno, kako zgleda, če... vanda se je slišal tako. Ma ja, ampak to nekako, to mi je bilo nekako. Super, dobro, zdaj se skozi, kad tako mat slišam, spomnim na te, tako da, lej. Ma, Vlado, hvala lepa za tole, k tebi se še vrnemo, zdaj pa pogledajva skupaj prispevk. Leto se je v Planici odvijal svetovni pokal v smučarskih tekih, na te varel, tudi to je zdaj možen. Zvečer pa v Kranjsgor se v okviru teh tekem odvijal tudi Rock and Love. Poglejmo, kaj se dogaja. V okviru tekom svetovnega pokala v tekih se je v Kranjski Gori v večernih urah odvijal Rock and Love, kjer je nastopala Alja in pa člani zasedbe Rock and Band. Fanta, najprej mi povedal, kako se je počutil v Kranjski Gori. Odlično, tako da ima tudi to zimsko opremo spodi. Sta se dobro odločili? Ja, pa tudi tele, ka... Dolge gate? Ja, dolge gate. Sicer nisem tako, kot vsi super, je onaki, kaj drugač bi mogel, da še spodne gate čez. Ne, ne, pomagaj se z
Ja. Tako imajo vsi super junaki, od Spidermana, Supermana in tako. Ampak to bom drugim prepustil, ker drugi so super junaki, mi pač nismo. Vi ste pa? Blaž, kaj si ti? Mi se ne štejemo kot junaki, imamo pa zelo radi glasbo, pa zelo radi, ne vem, rock and roll. In upam, da nam bo to tudi uspelo danes v Kranjski Gori, tako kot nam je še zmeri do zdaj. Ampak po eni strani tudi ste junaki, zato kakor zabavate ljudi, tudi po danes v Sloveniji, možeš tudi kar biti mali junak. Ne, sicer to je zato, ker mraz pa tako dobro kitaro igra, ker drugače ne bi nikoli od mraza. Aha. Če lahko dodam, ja, res. Veš kaj, moram reči, da zabavamo v prvi vrsti res najprej sami sebe. Ker če ne bi sami sebe, potem bi bilo to res, naša muzika ne bila tukaj. To skoraj bom pregovoril, tako kaj zna sam sebe zabavati. Sanje veselje in slite želje, naj se velja, a si želiš iz srca. Alja, najprej mi povej, kako se počutaš pri nas v Kranjski Gori? Ja, vrhunsko, jaz se vedno tukaj ful dobro počutim. Ful fajn so ljudje, lepota narave, dober vibe. Pa si zimski človek, ali ne? To moram te pa zdaj malo razočarati. Imam rada sneg, ampak zelo na kratko, ker sem bolj poleten tip in se dost raje sončim na plaži, tudi že 40, no, če 40 sem definitivno v senci, ampak imam rada vročno. In tokrat je bilo vroče na odru, tako Alji kot Fantom iz Rokom benda, predvsem zaradi vas, ki ste se z njimi zabavali pod njim. Zabavno pa je bilo tudi v zaodrju in Fanta sta se popolnoma po moško izognila mojemu vprašanju. Fanta, vi danes tukaj nastopate v okviru festivala Rock and Love, tukaj se dogaja zdajle svetovni pokal v tekih, a mogoče znate našteti še kakšen drug svetovni pokal, ki ga imamo v Kranjski Gori? Jaz sam povem, da sem kot mulc v osnovni šoli tudi tekel tek na smučkah in zato tudi treneril. In sploh nisem bil tako slab, ampak je to težaški šport, res je dober, mislim težek. Zdaj si se malo zmaknil mojemu vprašanju, ampak ti rad, ali bravo? Ja. Tudi jaz se bom malo izmaknil, zato ker jaz sem pa v Kranjsko Goro hodil res vsako leto, ampak jaz sem hodil takrat, ker sem bil let 14 let. Ne, 14 let sem bil star, imel sem pa smučke dolge 2 metra 15. To pomeni takole, ne. To bi mogel planico hoditi, ne sem. Ja, glih tako, ne. Ampak sem bil pa ta glavni frajer, zato ker sem imel 2 metra 15 dolge smučke. Koliko pun ste usvajali? Takrat sem bolj jaz njih. A pa si kakšno ujel na smuči? Ne, niti je, ne pišu kaj, ampak, lej. Spravo, nekaj nisi dobro znal, ne? Ja, zdaj bi mogoče znal. Danes sicer vem, da dobro skačejo, imamo odlične skakalce, pač mi smo se odločili, da bomo druge skakali, ampak. Ker smučkam nam ne gre dobro. Če rock and band v naših krajih niso nastopali tako pogosto, pa je Alja že kar stalnica na Kranjskogorskem odru ob zimskih dogodkih. Ja, jaz ponavadi je praksa, da imamo koncerte za planico, se pravi svetovno prvenstvo v skokih in tokrat nekako sem res prvič v Rock and Love v sklopu tega festivala. In moram reči, da je super, nasplošno moram povedati, da sem vesela, da sem lahko del teh nekak eventov oziroma teh prireditev, zato ker tudi sama zelo zagreto spremljam šport, sem iz športne familije, sicer iz drugih vod. Koliko sta pa vidva, ki je športno aktivno, kjer so vajni priljubljeni športi? Ne samo, da jih gledate na televiziji pa komentirate, ampak da se tudi dejansko s tem ukvarjate. Najprej Blaž pove. Ja, jaz bom pa res povedal, ne. Športno smo sicer zelo, bom rekel, neaktivni, ampak rokma pa rad, veš kaj ima rad? Borilne veščine. To ima pa zelo rad, ne, in moram reči, da ga občudujem v tej sceni in upam, da se me ne bo kdaj lotil kot neprijatelja, ne, zato ker vem, da oblada, ne vem, jiu-jitsu, ne, aikido, ne vem, test, najraje on pove. Je, no, pa je pa res škoda, ker mi to namreč snemamo za oddajo v ringu s Čorčipom, da njega ni tukaj, ker je pobegnul poti v neki se fajta, ta spet ne vem. Ja, se ampak dobro poznal, zdaj ob tej priliki povabim, da bo še enkrat gost v njegovi oddaji, če sprejmeš izziv. Ja, sprejmem izziv. Ja, veseljem bom navijal bom. Za koga? Se vsem se. Gledeš, kaj, važno je sodelovati, je pa res jaz v športu, bom rekel, mi je lepo gledati, ampak sem pa bolj v takih športih, rekel, v katerim tudi jaz, ki malo migam, dolga leta trenerima, ki je aikido in prej sem bil karateist, ampak to mi je to.
izziv, da prideš še enkrat v njegov ring kot gost, ja? Ok, kaj pa to pomeni? Kaj pa bomo mogla delati? Tebla, jaz to vljubim, da se ne boš. Lahko pa ti njemu postaviš kakšen izziv, ko ga ne obvlada toliko, kot borilne vežičine. Dobar, zdaj nič ne bom potrdila, ne obljubim nič, ampak bom razmisla. Hvala za povabilo. No, Alja in Rok, Denis vaju v ringu nestrpno pričakuje in obljubim, da se boste zabavali. Aha, aha. Smo vam že napovedali naprej, kateri gosti bojo prišli k meni. Z Aljo bo šla malo jiu-jitsu na tleh, z Rokom bo šla pa stand-up. Tako da napovedali smo vam tudi novo temo, ki jo bom imel v naši vdaji, ki se bo imenovala Izziv. V glavno z mane pa še zmeri Vlado Pilja. Deva stari malo povedati. Moram povedati to zgodbo. Jaz sem Vladota pojavil. Vladota sem povabil, da pride odrepat oziroma odpet refren Nedosegljive. On je prišel v studio, ne? In v 20 minutah je odpel 10 različnih refrenov. Ja, to je res. Bil je refren Bon Jovi stil, pa je bil refren Reggae stil, pa je bil refren v glavnem 10 različnih. Stari, kako ti to rata? Pa ne vem, kako me rata. Glede na to, da mi je bila zelo všeč pesem, ampak sam sebe sem iskal, ne? Pa je bila ta varianta, daj, stari, da poje to, ne vem, jaz sem hodil prvo na Jasmin Stavrosa. Hvala mala za vse, kar si dala mi. In pa se rekel, ne to bom. Pa sem hodil na Bon Jovija. Baby, hvala mala. Ne, tega pa sem, hvala mala za vse, kar si dala mi. In tako nekako smo naredili. In v končni fazi, meni je top izpadal in lej, ta komad bi mogel rolati all over the place. Ano da, jaz se tudi strinjam. Sam se veš, kako je danes stili mi radi in pa to. In zelo vesel sem bil, da sem je tudi povabil. Ej, zdaj pa kar napovedujem, da bo še kaj delala. Ker sem bil šokiran sem bil glede na to na ogromno pevcev slovenskih, da sem mene izbral za Nedosegljivo. To je to, vse sem povedal tudi zaradi kjerega razloga, a veš, tako da... A dobro, z tega mogoče z tega sva oba zemljaka. To je to, ane. Zemo, moj zemo in pol... Ja, zemo je zemo. Veza, veš, veza je pa pol delamo. Znabi. V glavno da mi povej, a se kaj tako v glasbeno šolo hodil, kje si se naučil pet? Ne. V glasbeno šolo nisem hodil sem si nekak prvo še to, ampak... Kad mulc si tega človek ne more prevošati, oziroma kad otrok si tega ne more prevošati. Moji starši ne prihajajo iz neke premožne familije, tako da tega si nisem mogel prevošati, oziroma moji starši. Tako da sem hodil pač v garaže, ni da ni, dajo posnetke, poslušal George Michael, tele... Evo ga, pokojni Michael Jackson in podobne zadeve. Čeprav vam ben, nisem zase, pa nisem si predstavljal, da bom neki rock'n'roll pjevač, čeprav me nima ben za rock pevca. Ampak ja, valjda, hodil sem v garažo in to je to. To je to. Na repeat poslušal, kar več ne obstajajo, kasete. In se tako učil, ne? Tako sem se učil, ja. V glavnem, tole je bil zdaj dokaz, da pač, kjer je volja, je pot, ne mi odnehati. Jaz ti ima denarja za trening, jaz ti ima denarja za pa ti ima denarja za pet. Če si želiš, boš dosegel vse, a je tako. To je pa to. Ja, če se šok želi, marsi kaj lahko doseže, pa mora vred vase. Točno in, to. Tudi jaz sem naletel na mnogo teh... Ovir. Ma ja, teh modelov. Lega tega, kaj ta poje, nima pojma, ni da ni. Trudil sem se in eto, zdaj enime me radi, enime nimajo, hvala Bogu, tako mora biti v življenju, tudi jaz nimam, meni tudi nisem, pazi, a kako da so meni zdaj vsi všeči, vsi izvajalci, tudi jaz obolim na kašenbo, a veš, tako da. Normalno, vse hvala Bogu, tako mora biti. Daj malo povej, kakšni so tvoji plani za naprej, zdaj imaš en komad? A planov milijon, a je, milijon, ne. Kljub temu, da imaš plan za det na loteriji, ne, pa malo podeliš sam. Joj, daj Bože, če bi dobil na jackpotu pa na loteriji, to bi bil zelo vesel bil, da se lahko rešim te muke, prav muke,
je Špilov. Gledo se bo slišal, ampak ja, zdaj povem, ampak rade vole bi bil, da bi dobil na loteriji pa na jackpotih in razno raznih scenah. Ampak ne, vada, pripravljam eno komad, čeprav to govorim že mnogo, mnogo časa, to da bo resi rekla, da je spet prbija, ampak ja, prhaja ta let, pa prhaja res top komad ven, ampak pazi, vedno mora biti skrivnost, a veš? To si dobro. Se sam veš. To si dobro zapovedal. Ne smeš povedati vnaprej. Vsega ne smemo povedati. Ni zanimivo. Tako da spremljajte Vlado Pilja. Ja, vada da ja, morajo. Na Facebooku, imaš Vlado Pilja, imaš kaj tako drugač? Vlado Pilja. Imam Vlado Pilja, pa na Facebooku itak so te moje neke družinske scene, rad objavljam sina, rad objavljam samega sebe, sem fan selfijev. Tako da se rad slikam, evo, ko sem prišel v Kranjsko goro, sem se itak poslikal, tako da pa tudi upam, da boš ti kakšen selfi naredil. Voda, voda, da bo. Na koncu zem, daje itak pada selfi, to mora biti. Ne sam s tabo, sami drugi. Ja, vsi mora biti. Vsi iz kota v ringu, tako da. Ja, snemalci, vsi. V glavnem, hvala ti, gremo mi do na naslednjem prispevk, ker jaz nimam pojma, v čem je, moram prebrati. Resnično pravi junaki pa so smučari invalidi, ki se dva dni mudijo v Kranjski gori na tekmi svetovnega pokala in zelo suvereno premagujejo pod Korenško strmino. Mi smo se pogovarjali z Galom Jakičem, odličnim smučarjem invalidom. Gal, danes smo te vajeni v drugi vlogi, a si tekmovalne smuči res postavil kot? Ja, jaz sem jih popolnoma postavil kot, čeprav nekateri še vedno mislijo, da se bom nekega dne premislil, ampak... Meni zdaj pravzaprav zelo odgovarja ta vloga mečken koordinatorja in pa, ko mi čas dopušča trenerja, tako da mi ta vloga bolj ustreza kot pa tista tekmovalna. Gal se je pod Podkorenško strmino postavil v vlogo uradnega napovedovalca in tekmovalne mrzlice ne pogreša. Ravno danes sem razmišljal o tem, da kako je pravzaprav čist drugače doživljati te tekme, ko se lahko zbudiš in nisi popolnoma nič živčan in nikamor se ti praktično ne mudi. Tako da jaz jo zdaj doživljam na en poseben način. Mi je pa posebno veselje predvsem to, da lahko se podružim z sotekmovalci, s katerimi smo si delili to in še kakšno drugo tekmovalno strmino v preteklosti in je to res super, da se takole zberejo tokrat na našem domačem terenu. Veseli in ponosni pa so tudi organizatorji tekem svetovnega pokala, saj je predstavitev tekme na Podkorenško strmino tudi za njih potrditev, da delajo dobro. Sigurno smo ponosni, že večkrat smo gostili več kot tiste dva standardna svetovna pokala in letos je pač prišlo, predvsem snežna situacija je narekovala to, da smo dobili tudi svetovni pokal invalidov. Smo zelo zadovoljni, prvič vidimo res te odlične smučarje in smo po eni strani tudi presenečen. Smo se probali najbolj, kar je možem potruditi in narediti res tako progo skoraj, kot je za svetovni pokal in mislim, da tudi oni živajo v Kranjski gori. Nam je kar mal nezastrašujoče, ampak z velikim spoštovanjem gledamo vse te tekmovalce po tej strmini, predvsem pa tudi tiste, ki so slepi. Kako se lahko pelje? Ja, ima spremljavalce, ampak vseeno. Verjetno si ti z komu takih tekmovalcev govoril? Ja, med slepim oziroma slabovidnim tekmovalcem in pa njegovim vodičem je seveda zelo veliko komunikacije, je tudi zelo veliko treninga in predvsem tukaj gre za zaupanje med dvema osebama in se pa količina komunikacije pravzaprav pozna. Če boste gledali najboljše tekmovalce, praktično nikoli ne utihnejo. Vodič ves čas posreduje informacije o progi nazaj tekmovalcu, tekmovalec nazaj vodiču, ali ima težave, ali je razdalja med njima prevelika, premajhna. Tukaj je kar nekaj komunikacije, predvsem pa gre tukaj, kot že rečeno, za zaupanje, kaj ti z visoko hitrostjo se peljati ob zmanjšeni sposobnosti vida je pravzaprav mora tekmovalec popolnoma zaupati tistemu, ki ga vodi. Ki pa je ponavadi
zelo dober smučar, nekateri praktično prestopijo v to logo vodiča takrat, ko so na robu uvrstitve v svetovni pokal. In zagotovo bi si prav vsak, ki je presmučal progo, zaslužil kolajno, če ne drugega, tisto za pogum. A ste videli zdaj to? A ste videli? Ker če ste slabo pogledali, prevrte nazaj, pa še enkrat pogledajte. E, jasen. V glavnem, jaz nočem več slišati od vas, jaz tega ne morem, jaz bi malo skušal, sam nimam časa, jaz tega ne morem, ker me malo rokce boli, pa me malo nokce boli. A ste videli zdaj te ljudi, ki so vse da, prav, pomembna je volja pa odločnost. V glavnem, malo sem se razpizdil zdaj, ampak ni važno. Z mano še zmeri Vlado Pilja. Svaka čast. A ste videli to? Ja. V glavnem, slepi smučajo, brez nog smučajo, to je to. A ne. Bog ne daj, da nas kaj taga doleti, bože ne daj, a ne, bi naši rekel, ampak daj mi povej, a si ti kaj športni tip? A, kaj ja, iba. A kaj športaš, fitness? Ja, red športam. Red športaš. Moj šport je varianta več ali manj. Evo, zadnje čase sina bildam. Aha. Dviguješ gore, da, to gore, je za rame trening. To je to, večerma pa nisem nek športen tip. Ne? Večerma, dobro, doma neke kobajagi, neke malo. Sklekovi gor dol, ampak nisem je za neke žešči. Tudi ti si me povabil, da pridem v fitness gor dol, ampak veš kaj, v fitnessu me iritira zgodba, ne moram se gleda samega sebe, kamoli neko, a razumeš? Enega drugega. Kaj sem ga, kaj mi ne tega ne ram, in potem neko, lej, bom raj doma, tako da, doma neke kobajagi bildam, čeprav, fok vid, da nisem neki nabildan, ampak, okej, okay. Ja, športam, ampak domača varianta. Valjda, to je tako dobro, žena najboljš dobro. Dobar, ne, čeprav, da ne bo zdaj spadal, tako da te izbijam, varianto. Prite na bodybuilding, ljudje, ki ste pripravljeni za bodybuilding, prite, napuvajte se, žešče, tisti, ki se radi gledate v gledalo, ga pumpite, dobro, košampite, razumeš? In bo se cool. V glavnem da delaš, kar te veseli. Ma ja. Ampak mi da sva sem pač... športnik, drugač pa sem športnik, valjda, rad popijem pivo, recimo. To je dobro, se to je to da, biceps. Ja. Itak ja, koliko je? Pol kile. Pol kilce. Mogoč malo več. A veš, ne? Pa in druga roka. Recimo 20 variantici, ja. To je že kar nekaj, ne? Ja, no, vidiš, to je to, ja, to veš. Ja. Ponovitve so pomembne. Tako. Da, tako samo, tako. No, daj, mi južnjaki močno udarimo. A mi južnjaki, ne možete, mi južnjaki, mislim. Dobar, južnjaki. Ajde, dobar. Deva bolna kulturna. Mi preko Kolpe. A, okej. Mi preko Kolpe, kar znamo udariti. A znaš udariti? Ma ne znam udariti. Jaz sem miroljuben človek, kar tudi ti si miroljuben človek. Ja, jaz sem tudi, ja. Ampak se bavaš s tem športom, ker pač... Ne smem reči, da je na J, moraš opaliti takrat, kad treba, ampak drugače sem pa jaz bolj pusi, lusi, on the fusi. Dej pa gleda pa za mi da nekaj probat. Kaj? Za? Ne mi zdaj. Ne mi zdaj, ker še nekaj žešči. Malo boš probal udariti, kje so fokusi? Glede na to, da smo v ringu, a veš, tole bomo malo makala sta, glej. Kako ga udariti? Vada ne tebe. Ja, ne, evo, skota mi že mečejo, lej. Čakaj, najprej rabimo rukavice za Dasota. Kje so rukavice? Rukavice bojo zdaj prišle. O, bo, dragi. Nema jih, grem jih iskat. Čekaj malo. Ja. O, kaj gledam? Se, sami rukavice jim iskat. Sam sem stal. Hvala, stari. Eto postavo. Eto će fursko postavo. Se kjela bo pojkar, ove što bomo kar nadrema. Eto, lekaj se postavo model, s ljeve i desne, leto. I red bi, jaz bi tudi red, da zgledam dobro, ampak ne moš. Ne vem, nekak, leto, le. M je noga, fremekna, pol... Ni. Stari, lej, to bo mi da zdaj vse zrihtala. Ja, čekaj, a se moram kaj slediš? Ja, daj malo, pokaž te... Pazdej, to žešćo. Lezde. Tako, čakaj. Majk mora prijeti, tako le. Zdaj, da moš ti nekaj kle zahakne. Lezde, kaj ti ga razbacim. Pazdej, a si se ispanu. To je ta zmaga.
To je to, ajde, daj da vidimo. Je to. A to je sisa ali to? A ne, to je ta, to je ta six pack. To je six pack, lega. Six, še enkrat. One pack. Ja, one pack, ja, one pack, ja, ne six pack, ampak dobro, ampak zdaj bo, lej. Zdaj. Zdaj pa to gor potegneš, a to je ta naša metoda. A, to je bosanska postavi. Ja, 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 to je to, stari, evo, vidiš, lej. Čekaj, kakšne su moje naloge zdaj? Ej, tvoja naloga je da te jaz zdaj naučim, da, mislim, da udaraš u fokus, jaz te bom pa to naučil, stari. Ajde, a zadnji kje še? Nimaš, čakaj, sam tole mora dati tako, le. Oj, oj, kaj si me, stej, lej. Sam maš postava, hva? Slovenija, jaz se prečujem, Slovenija, jaz se res prečujem. Sem Slovencem, dobro, če furi živejo, ko stvari stojijo. Točno. Ja, dobro, ampak lej. Aj, to malo makno. Lej, čekaj, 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 samo. O, bože, drago, čekaj. Pa mogo bi ja. Veliko si ti, stani. Stan malo. O, labi, tudi jaz malo. Yeah, baby. Dobre, može. Bova mi da to, vse bova to mi da sredila, stane. Zdaj boš vidu, po dveh udarcah bo že drugač mišica stare. Lej, daj, tla je ova leva. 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 A gre? Mam te prstanovi, ja, veš? A, to je dobro. Ja, to su to malo za imeče. A grenuta. Ja, gre. Še malo porinu. A še, ok. Ja, še malo takole. Cep, evo, sad mi nju ovako. Kaj imamo zdaj u deblju? Takole. Stari, ne mogu se slabo tepu, stari moj, ne mogu se tepu, stari moj, mislim. Ne, znači ti ne skrb, ti viš proživu, mogoče jasno. Ja sem mislil, da me ština odaje po vabu, da popijem pivo, a ne da se stučem. To pa je po odaje, stajem. Uglavnom, evo, prvo kar je pomembno, ne? A slevičar, desničar? Desničar. Desničar, pa pa možda levi gard. Levi gard. Ja, levo nogo naprej. Ajde. E, to vidiš. Uglavnom, roke gore, ruke gore. Ajde. In zdaj prvi direkt, samo možeš ga stegniti, pop, e, bravo, ne smiješ i točno nazaj, samo stegneš ga, bum, drugo roko držiš gor, evo, samo to, pap, e, bravo, još jedna, pap, bravo, še jedna, pap, e, bravo, še jedna, pap, zajebo, še jedna, hop, pap, evo, zdaj pa tu dava drugi direkt, ta, pop, e, bravo, krdo, pop, in vonoš načel, to, e, bravo, zdaj pa en, dva, kaj, en, dva, kam zdaj en, dva, prvo ovdje, taj, taj, da, e, bravo, ok, samo premi, ajmo, hop, pap, pap, bravo, i zdaj še, hop, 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 bravo, še jedna, hop, hop, hop. Resim će fur, dup. E, bravo, tu se, tu se vidite, ajde, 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 hop, hop. Evo, zdaj pa mi vidio, zdaj pa mi vidio, već ono vrijeme. Ponovito, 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 ajde, ajde, hop, hop, hop. Aja, en, dva, tri, štiri, ajde. En, dva, tri, štiri, bravo. Zdaj pa je odmik, veš, izmik. Kak je izmik? Se pravi, ti ne odiš, ena, dva. Jaz nijem izmika, mene zmeri pogode. Ne, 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 zdaj te ne boja več, stari. Zdaj, dobro, takrat, kaj sem malo, veš, izpod gasa, možno, ena, dva, teža na desno nogo, ja, ampak ne preveč nazaj, samo tako naredi, e, bravo, odmik, kaj, na ono stran moši, odmik na to, na to, na to, e, bravo, in zdaj je drugi, bum, bravo, još jedna, ena, dva, odmik, hop, in zdaj, ne, druga, pa znam, zajebavam te, a, dobro, ajde, ena, dva, tamo, e, bravo, bam, e, bravo, to je bil zdaj drunking style, aj, još jedna, e, e, bravo, majsta. I poje preklon. A preklon, kažem pa je preklon? Preklon, samo možeš me gledat, da ni poje koji bum. Aj, ovako. Majstore, uvo si me zmatru. Tako se vrnemo nazaj. Ranko, moška copata, a se ti res zdi, da ste moški take copate? Ja zdaj, če se mi zdi, ne, ne, ja, ja zmer bolj, te ženske so dom zmer bolj emancipirane, tako da moški zmer več delamo stvari, ki jih naši detki pa pradetki tudi v sanjah ne bi onkoli delali. Tako da, če gledamo zdaj iz tega vidika, mislim, da smo zmer večje copate, zdaj pa če gledamo iz enega modernega vidika, je pa to čist nekaj normalnega, da si pomagamo v gospodinjskih v pravilih in tako naprej in tako nazaj. Kjere so pa tiste pravila, ki jih ti res ne rade delaš? V bistvu jih ne rade delam in jih tudi ne delam. Ne rabim pucati WC-ja, hvala Bogu. Ampak tudi ti ga mažeš. Vse ga probam čim manj mazati, glih zaradi tega, da pa ne dobivam take očitke. Vse ga ti mažeš, tako da res zriktam WC-ju, ne pucam, pa ne pomivam tal. Drugač pa večer imam vse ostale stvari pa delam, če se zmenva, da jih naredim, ja. A pa te more tako petkrat prositi, desetkrat, enkrat, pol leta, veš, tista fora ne more reči, se čez pol leta bo naredil ali je to tako narejen v enem tednu? Pa odvisen, kakšne vole je pa kako sem se jaz kaj prej obnašal.
Če sem se prej lepo obnašal, mi lahko tudi desetkrat pove in ne bo nač panike. Če sem se pa predtem kaj, da sem kaj zajebil po domač pojen, je potem pa dosti, da mi sam enkrat pove in če mi mora potem še drugič ponoviti, to že cel halo obajt. Nisem rekla, tako da me malo včasih bega. Včasih je lahko tudi desetkrat ponovi, pa nič ni narobe, včasih pa že pri ta drugi lahko. Wow. In sodeč po glasnih aplavzih v Ljudskem domu je Ranko obiskovalce z anekdotami iz svojega življenja več kot navdušil. Pa jaz mislim, da se meni toliko stvari nekih zgodilo, da ne rabim iskati pri prijateljih in pri prijateljicah fore. Tako da večer manj so, vse so resnične. Samo, ki so malo bolj napihnjene, da pašajo na odr. Ampak osnova je taka, kakšna mora biti. In čisto vsi, ki zapustijo dvorano, vsak reče, stari, to je vse res. In zato je predstava toliko uspešna. Jaz sem rojen v Kranju, ljudje, in čeprav so moji starši iz Bosne, ne še danes ni jasen, kako mi dola hvatri mi Ranko. Skukaj jaz tega vprašam, pa ati, kva tem ni bilo jasen, priješ v porodnišnjico, vidiš tiste mehne dojenčke v posodicah. Gor na posodicah pišajo imena, kot so Matjaž, Mitja, Klemen, Rok, Gašpar, Ranko. Pa jebemo, nisi idu da ta bosanski mene paše zraven telih Slovencov. Pravo, on mene je mali bud sretan, koliko sam ja bio pjan, moglo bi ti biti ime kekec. Komedijant in igralec, ki ga lahko gledate tudi v Žlahtni štoriji, pravi, da so morda na koncu nad njegovimi štosi še bolj kot predstavnice nežnejšega spola navdušeni moški. Gledalci so tako res skeptični, ki pridejo na to predstavo, ker je moška copata in se veš, ženske vlečejo tipe v gledališče, kamor me napeleš, ki gre v teater in potem pridejo in nekako imajo malo ta odpor. Mečkan so imeli na začetku, kao moška copata, ko on zdaj poslušal enega tipa, ki gor jamre pa nekaj naklada, bla, bla, bla. Dejansko, ki pa prije na predstavo, grejo pa iz predstave tako v smislu, si slišala, ker nekako se predstavo potem tako obrne, da so bolj ženske na tapeti, ki pa moški, ja. Kljub temu, da so morda bolj na tapeti ženske, pa se še ni zgodilo, da ob koncu ne bi dobil glasnega aplavza in tudi zato ima za seboj že ogromno število ponovitev moške copate, ki je res le copata. Kaj smo lih na Gorenjskem, klele, pozim, zdaj le pancerje nosimo, misliš, da ste moški že pancerji ratali, ne sem copate ali pa skibucke ali pa kaj tazga? Bomo kar pri copatah ostali. Aha. Pustimo te pancarje pa te. Bomo kar pri klasični copati. Ranko Babič ne smejo Kranjsko goro. Legenda. Pravda je moška copata? To mi dva nisva. Ho! Ko da ne? To če sva. Okay. V glavnem, ob te priložnosti bi jaz tudi vse povabil 18. februarja v Ljudski dom, kjer imam jaz predstavitev plate svoje, sicer je že 5 let nazaj šla. Gost bo tudi Vlado Pilja, pri nedosegljivi, a gre v refren. Stari moje, lej, a lahko je še nekaj povem? Daj, povej, povej. Vsi skupi vabljali 18. februarja na Top Shit žur, kjer bova s Čorčem zapela komad nedosegljiva, vrhunski komad, a greva? Greva, ti začneš. Jo. Mala hvala za vse, kar si dala mi. Kar si dala mi. Vem, da vsaka ženska zdaj zavida ti. Zdaj zavida ti. Deci so jezni na me. So jezni na me. Jo. Ker edini sem, ki lahko te vzame. Nedosegljiva si. Nedosegljiva si. Ne, dosegljiva si. Ojo, to se že neki noga, to so se že malo upeli. Ma dar, malo se šla, skecela, pa glavnom. Neki sporočajo iz ringa, Iz ringa. A mislim iz kota? A ja, za druge si nedosegljiva. Ok, greva še enkrat. Ne, još kvala, zdaj imam jaz neki zate, stari. Kaj? Vdaj bomo imeli novo temo izziv. Ne? In jaz za tebe izzivam. In mene si najdu. Ja, stari, ker vidim, da si naredil, stari. Takaj, ko so snemali, nis biš dok. Zdaj vidim, da ti malo treniraš tako na skrivaj. A da, ba ne treniram, ali tukaj je ta malega. A ja, c, malo. Ok, dobro. Ampak vse en, lej. Če narediš 50 sklec. Kolik? 50. Od enkrat. 50 sklec. Jaz sprejmem tvoj izziv, kar kol hočeš. Lahko tudi naglaufam čez Ljubljano. Kamoš? Ampak skozi Kranjsko goro, nek. Kar hočeš. Nak. Ja, ti miš povedal v izziv, jaz ga naredil. Če ti narediš 50 sklec na enkrat.
Ampak, a obljubljaš nag laufu? Ja, če ti narediš 50 sklic. Hajde, hajde. Hajde, da vidimo. Ne, dobro, mi veze nag, kar kol, ampak... Štump bom dal gor, štump bom dal gor. Pa še posnel bomo. Dobro delo to zdaj. Hajde, če narediš 50. Kaj si 50 človek? Aj, dobro, 40. Kje ste me na... Kol? 40. Koliko si rekel na 40? 40, da znižem na 40, ajde. Ampak, dobro, ti si zdaj... Uj, bože, dragi. Ajde, gleda. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, diši, sedem, osem, devet, deset, to majstre. Enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, petnajst, zraka ti smo koja. Petnajst, šestnajst, dvajst, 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 trinajst, imala, šetaš, petnajst, šestnajst, sedajst, osemnajst, devetnajst, ne moraš več, ne moraš več, ne moraš več, bom, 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 trinajst, trinajst, go, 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 poljubaj, trideset, dva, tri, dva, trideset, ne moraš več, ne moraš več, roke te bolijo, vse te peče, vse te peče, ne moraš več dihat, ne moraš več, gledaj to, 100 kil imaš, 200, 200 kil imaš, koliko boš zdaj, 35, šta? Šta na 30? Ko se gaš, šte, aj, ne može. Dobro, hej, v glavnem, evo, dragi gledalci, če je slučajen, kdaj ne boste mogli delati sklec, kako je zdaj Vlado delal, se pravi, da kar date kolena na tla, na to so ženske sklece. Kaj, posluši mi neki. Ja. Naslednjič, ja. Ko jo boš povabil, jih boš naredil. Bom. Ja, obljubiš. Dam ti 2-3 tedne časa. Kolik? Dva tedna, ali pa tri. Do koncerta. Tri. Tri. Do koncerta, stari. Do koncerta, sprobaj, če narediš 50 sklec odjednom, pol jaz naredim kar koliko ti hočeš. Mil. Aj, del. Ok, važi. Važi? Evo, ruke, imamo svaka dokaz, čas. Dokumentiran, v glavnem, vabeni ste ogledali naslednje oddaje. Kdaj že je kot? 7. februarja na ATM.tv, poživo na YouTube, z mano je bil Vlado Pilja, hvala ti še enkrat, stari. Ej, hvala tebi, majstore, jaz bi se pa še enkrat zahvalil vsem gledalcem in tebe tudi pozdravim in celotno ekipo. Svaka čast. Uživite. V glavnem se vidimo 7. februarja, ste rekel. Jaz sem gotov. 7. februarja, pa 18. prilete na predstavitev plate. Aj, sam ne peše, ne peše.